Gre za kompleksen 3 milijone evrov vreden projekt. Trenutno se izvaja dela v naselju Ješe oziroma Gorica. Projekt je dokaj daleč v sami izvedbeni fazi, se pravi praktično že skoraj vse je pripravljeno za tehnični pregled. Se pravi, tukaj je mišljena tako čistilna naprava, kot tudi vsa infrastruktura v cesti. Tehnični pregled naj bi bil opravljen v naslednjih tednih, na kar bodo nadaljevali s hišnimi priključki na kanalizacijo. Razrito cesto vzpostavljajo nazaj v vozno stanje z asfaltacijo po etapah in bo v celoti obnovljena v začetku prihodnjega leta. Ljudje se zaradi trajanja del niso pritoževali. Nekaj težav je bilo, v bistvu se vemo, prah, cesta, zapore cesta in tako naprej, ampak moram reči, da so ljudje, dobro, nekaj izjem je vedno, ampak so sprejeli to zadevo, vejo pač, da se, če hočemo do nečesa prideti, moramo tudi pač nekaj riskirati, en komfort. Na območju krajevne skupnosti Veliki Podlog je še nekaj projektov, oziroma nadaljevanje tega projekta, če bi tako rekel, namreč potrebno je zgraditi še kanalizacijski sistem v od Pristave do Velikega Podloga in pa Mali Podlog Ržeča vas. To sta še dva dela tega projekta. Odsek od Pristave do Velikega Podloga je že v projektiranju in pridobivanju gradbenega dovoljenja, kanalizacija Gržeča vas pa je šele v idejni zasnovi. Vse to izboljšuje splošni bivalni standard in urejenost vasi, kar vpliva na večje zanimanje po gradbenih parcelah. Vidi se tudi zadeva, da se v našo krajevno skupnost ljudje priseljujejo, da se gradijo nove hiše, prihajajo nove mlade družine, da smo ena krajevni skupnosti v Krški občini, kjer se nam prebivalstvo konstantno veča, tako da mislimo, da tudi projekt, ki ga še čakamo, seveda šola in vrtec, da smo ga pač prepotrebni, saj število vpisanih že presega vse te zmogljivosti tudi v Leskovcu. Krajevna skupnost Veliki Podlog ima okrog 1300 prebivalcev, šola in vrtec v kraju pa delujeta kot enota matičnih ustanov v Leskovcu. Po občinskem načrtu naj bi nov vrtec začeli graditi v letu 2020.